Glede na oceno letošnje realizacije bo metliški občinski proračun, ki je v veliki meri usmerjen na belokranjski vodovod in projekte, ki tečejo sporedno z njim, prihodnje leto za 68% višji in bo znašal skoraj 14 milijonov 580 tisoč evrov. Naš normalni proračun bi se vrtel tam okoli 6 milijonov, tokrat ga imamo skoraj 14 milijonov. Ta razlika je pač projekt belokranjskega vodovoda in tudi nekih drugih projektov, vendar največji del gre na belokranjski vodovod. Metliška občina je namreč koordinator tega belokranjskega projekta, ki mora biti končan prihodnje leto. Zato gredo vsi prihodki in odhodki skozi metliški občinski proračun, ki je sicer močno obremenjen z zakonskimi obveznostmi, na katere občina nima vpliva. Zato bo za druge programe in naložbe v njem malo denarja. Imamo planiranih nekaj rekonstrukcij, mostov, nekaj malega cest, nadaljujemo tudi z kanalizacijami po naseljih, ampak predvsem je to vse bolj vezano na tisti del, kjer že nekaj delamo z belokranjskim vodovodom, da zagotovimo vsaj ta dela sočasno. Semiški občinski proračun pa bo prihodnje leto precej nižji, kot so bili navajeni v minulih letih, ko so veliko naredili z evropskim denarjem. Sedaj smo se nekako znašli, da je naš proračun kar 2 milijona nižji kot recimo iz leta 2014. Razpisov, na katerih je bila doslej semiška občina zelo uspešna, namreč ni. Zato bo večji del 3 milijone 582 tisoč evrov težkega proračuna usmerjen predvsem na izvrševanje obveznih nalog občine. Kar dober milijon smo seveda vseeno uvrstili v investicijski del proračuna, vendar pa so to manjše investicije, predvsem na trajnostni oskrbi še dokončanje dobrih 335 tisoč evrov. Razen belokranjskega vodovoda pa večjih nalož prihodnje leto ne bo, pravi županja.